Podvodi funkciji več spremenljivk. No, za začetek bomo pogledali odvode funkcij dveh spremenljivk. Spravi, f ne bo funkcija z definicijskim območjem pod r kvadrat. Slika v r. No, in tukaj bomo fiksirali še točko x nič, y nič iz definicijskega območja. Spravi, če si mislimo tole, da je naše definicijsko območje, to ne bo df in to ne bo točka x nič, y nič. In zanima nas lokalno obnašanje te funkcije v okolici te točke. Zdaj, za začetek si bom pogledal, kako se študira lokalno obnašanje pri fiksnem y, se pravi na tej daljici, na tej modri daljici. Potem si bom pogledal, kako se analizira analogno obnašanje na tej zeleni daljici, se pravi pri fiksnem x. No, potem kasneje bomo pogledali, kako se analizira obnašanje v poljubni smeri, v smeri te vijolične daljice. Pa dajmo pogledati najprej za to modro daljico. Zdaj, na tej modri daljici je y nič konstanten, tako da v resnici lahko definiramo funkcijo g od x. No, in to bi bila funkcija definirana kot f od x, y nič. Pravi, samo x se spreminja, y nič je pa konstanten. In potem definiramo odvod te funkcije g na običajen način, prav tako, kot poznamo, odvod funkcije g po x v točki x nič. To je kar limita diferenčnega kvocijenta od g od x nič plus h minus g od x nič lomljeno h. Ampak, če to prepišemo v jeziku te funkcije f, je to limita diferenčnega kvocijenta f od x nič plus h y nič minus f od x nič y nič lomljeno h. No, in temu, kar smo tukaj dobili, pa rečemo parcialni odvod funkcije f po spremenljivki x in zračunan v točki x nič, y nič. Krajše se to označi tudi kot f z indeksom x, zračunan v točki x nič, y nič. Tako da to je zdaj definicija parcialnega odvoda. Parcialni odvod f po x-u v točki x nič, y nič. In z istim premislekom, na isti način, definiramo tudi parcialni odvod po y v točki x nič, y nič. Sprav, v tem primeru je pa prva koordinata konstantna, enaka x nič. No, druga koordinata pa se spreminja in spreminja se, sprav, pri parcialnem odvodu nas zanima hitrost spreminjanja, tako da definiramo kar diferenčni kvocijent po drugi spremenljivki. Pravim, tukaj napisal še parcialni odvod po y v x nič, y nič. Prav, to je pa oznaka je parcialno f po y. Potem povemo, v kateri točki ga računamo. Zdaj, krajše bomo to označevali kar kot f z indeksom y v točki x nič, y nič. Definiran pa je kot limita diferenčnega kvocijenta, ko gre h proti nič, od f od x nič, y nič plus h, minus f od x nič,
y nič, lomljeno h. Tako da parcialne odvode bomo v resnici računali tako s pravili za računanje funkcij odvode v funkciji ene spremljivke, pri čemer si bomo v predpisu funkcije mislili, da je tista koordinata, po kateri, tista spremljivka, po kateri ne odvajamo, da je fiksna. Prav, mislimo si, kot da je število in ga prepišemo. Se pravi, obnaša se kot konstanta. Zdaj, če še na slikci narišem, če še na slikci pokažem, kaj nas zanima s parcialnimi odvodi. Pravi, tukaj imamo neko ploskev neke funkcije v dveh spremljivkah. Zdaj, definicijsko območje dobimo, se pravi, če to ploskev projiciramo na na xy ravnino. Tako da v tem primeru bi bilo definicijsko območje tole znotraj, to spodaj znotraj tega, recimo, četrt elipse. No in, to je zdaj definicijsko območje. In zanima nas, tukaj imamo x fiksen pa y fiksen, tako da recimo si, mislimo si, da je to x nič, pa da je to y nič. In ta točka tukaj na presečišču je x nič, y nič. No in zanima nas obnašanje funkcijske vrednosti pri fiksnem y, spravo fiksen y je tukaj. No in pri tem fiksnem y, se potem, kaj se s funkcijsko vrednostjo dogaja? Ja, funkcijska vrednost se premika po tej krivulji. Tukaj se premikamo v definicijskem območju. No, f od x, y, nič, se pa s tem, ko x premikamo, se premika po tej krivulji. In ko računamo parcialni odvod po x-u v točki x, nič, y, nič, prav, nas zanima, kakšen je naklon tangente na to krivuljo. Prav, tangenta je tole. Prav, kakšen je naklon tangente na to krivuljo v tej točki. V tej točki P na grafu funkcije. In obratno, če nas zanima parcialni odvod po y, se pravi, takrat pa je x konstanten. Konstanten je na tej daljici. No, v tem primeru pa potem se y spreminja in funkcijska vrednost se potem premika po tej krivulji. Prav, definicijskem območju potujemo po tej daljici, no, na ploskvi, na grafu funkcije se pa premikamo po tej krivulji. In če računamo parcialni odvod v točki x nič, y nič, nas v resnici zanima naklon tangente na to krivuljo, v tej točki P. In dobimo naklon tele tangente. Zdaj, če bomo pa tukaj izbrali neko drugo smer, recimo tako ali pa tako, bomo pa v resnici nas bo zanimal smerni odvod. Do tega pa še pridemo, še prej moramo pogledati verižno pravilo. Šele takrat bomo potem lahko definirali smerni odvod, ker šele takrat ga bomo potem znali računati. Zdaj, pri funkcijah več spremenljivk imamo še pojem gradienta. Bomo takoj tudi videli, kaj je njegov pomen. Gradient funkcije. Zaenkrat je to sem, kakor da bi si zapomnili, sprav shranili parcialna odvoda v vektor. Prav, gradient funkcije f v x nič, y nič. To je kar vektor, ki ga označimo takole grad od f, pa povemo, v kateri točki nas zanima. Oziroma na kratko to pišemo kot tale nabla operator funkcije f v točki x nič, y nič. No, to je sam vektor, v katerem shranimo odvod po x-u v točki x nič, y nič, pa potem parcialni odvod po y-u v točki x nič, y nič.
Tako da v resnici ni to zaenkrat še nič novega, samo partija nadvoda smo dali v vektor. Zdaj pomen gradienta se bo pa najboljš videl na slikci. Prav tukaj imamo še eno ploskev. Vidimo, to je zdaj funkcija dveh spremenljivk. In ta z je f od x, y, to je tale ploskev, ki predstavlja graf funkcije, graf naše funkcije. Zdaj, definicijsko območje dobimo spet tako, da projiciramo to ploskev na x, y os. Zdaj, projekcija je tale lik, recimo, da je to elipsa. In zdaj tukaj imamo označeno, tukaj na grafu funkcije pogledamo neko nivojnico. Zdaj, tu se prav fiksiramo neko vrednost tretje spremljivke, z-ja, in pogledamo vse tiste in presekamo graf funkcije z ravnino z-je tista vrednost in presek bi bila tale krivulja. Se prav, tu so vse tiste točke na grafu, ki imajo tretjo koordinato enako, konstantno enako, ki smo izbrali v z-ju. No in vemo že, da če tako krivuljo preslikamo v definicijsko območje, potem dobimo ravno tisto, čemu smo rekli nivojnica. Prav nivojnica, to so vse tiste točke iz definicijskega območja, ki jih funkcija preslika v isto vrednost, pri čemer tisto vrednost fiksiramo. In v našem primeru smo zbrali vrednost, smo pogledali, katere točke na grafu imajo to vrednost in potem smo jih projicirali v definicijsko območje in smo dobili tukaj nivojnico. No, zdaj pa imamo tukaj v neki točki, imamo označena dva vektorja. In sicer ta moder piše, da je to kar gradient v tisti točki x nič, y nič funkcije f. Zdaj ta rdeč vektor je pa kar tangenta na to našo nivojnico. In tukaj je narisano, kot da bi bila pravokotna. In to ni slučaj, ampak kasneje bomo tudi znali pokazati, da gradient v točki je zmeraj pravokoten na nivojnico skozi tisto točko. Pravi, mi smo tukaj, recimo, izbrali točko x nič, y nič. Smo pogledali njeno vrednost, fx nič, y nič. Potem smo pogledali še vse tiste točke na grafu, ki tudi imajo tretjo koordinato fx nič, y nič. Potem smo te točke projicirali dol v definicijsko območje in smo dobili nivojnico. In če je to lepa krivulja, sprav naše krivulje bodo vse lepe, potem se jo da tako parametrizirati kot x, t, y, t, kjer t teče. Sprav mislimo si, recimo krožnica, če bi bila to krožnica, potem bi se jo dalo parametrizirati, se pravi središče, je tale točka, plus, potem pa moramo povedati, aha, kosinus t, sinus t, sprav, kot t teče od nič do 2 pi. To bi bila ena parametrizacija krožnice. No in če je krivulja lepa, potem se jo da vedno tako sparametrizirati, da je to kar preslikava iz nekega intervala, prav t teče po nekem intervalu, in vsak t se preslika v x, t, y, t. Prav, prvo koordinato opišemo s funkcijo in pa drugo koordinato opišemo s funkcijo. In smer tangente v poljubni točki, take krivulje, se izračuna kar tako, da se odvaja obe koordinati. Tako da tukaj dobimo x odvod, pa y odvod v točki, tukaj bi moglo biti t nič, no in to je smer tangente. In izkazalo se bo, da je gradient vedno pravokoten na to tangento.
Prav, gradient je vedno pravokotna nivojnica. Zdaj, po definiciji, kako zdaj merimo pravokotnost, tako da zračunamo, prav, tako da pokažemo, da je pravokoten na tangento. Prav, kot, ki ga oklepa vektor z krivuljo, zračunamo kar kot kot med tangento pa to krivuljo, pa tem vektorjem. No in tukaj trditev je, da tangenta na to krivuljo je pravokotna na gradient. Recimo še ena slikca. To je pa zdaj slikca samo v definicijskem območju. Recimo tukaj je bila naša nivojnica, je bila recimo elipsa. Zdaj ni za vsako funkcijo nivojnica tako elipsa. Recimo v primeru te funkcije je nivojnica tale svetlo-zelena krivulja. In to je sprav nivojnica pri vrednosti k. In tole je točka x nič, y nič. Tangenta na to nivojnico v točki x nič, y nič je tale turkizna. In če zračunamo v tej točki gradient, ta gradient bo pravokoten na tangento. In kasneje bomo to tudi uporabljali, ko bomo študirali vezane ekstreme. Se pravi, to bomo ves čas uporabljali, da je gradient pravokoten na nivojnico, oziroma pravokoten na tangento v točki. Zdaj, če še enkrat povzamem pomen parcialnega odvoda po spremenljivki x, v točki x nič, y nič. Sprav, spet ima tri pomene in sicer to je relativna sprememba funkcijske vrednosti. Pri majhni spremembi neodvisne spremenljivke, ki je v tem primeru x, pri čemer je druga spremenljivka, se pravi, neodvisna spremenljivka je fiksna. Videli smo že zgoraj, da je to smerni koeficient tangente pri x nič na krivuljo, ki jo dobimo tako, da graf funkcije f prerežemo vzdolž ravnine, kjer je y konstantno enak y nič. Prav to smo videli na tej slici. Sprav to je smerni odvod, sprav naklon tangente, to je naklon tele tangente, sprav to tangento pa dobimo tako, da graf funkcije prerežemo z ravnino, ki ima konstantno vrednost y je y nič. Dobimo tole, ko naredimo ta prerez, dobimo tole krivuljo v prerezu in v tej točki zračunamo naklon tangente. Ta naklon tangente je ravno enak parcialnemu odvodu po x-u v točki x nič, y nič. Prav, to je smerni koeficient tangente. Na krivuljo. Pri x nič. Ki jo dobimo tako, da graf funkcije prerežemo vzdolž ravnine y je y nič.
No in ta tretja interpretacija je pa tudi opisuje gibanje funkcijskih vrednosti. Ob majhnem premiku. Iz točke x nič, y nič, vzdolž x osi. Se pravi, če bo parcialni odvod pozitiven, potem se bo, potem ko se premaknemo iz x nič, y nič v x nič plus h, y nič, se bo funkcijska vrednost povečala, če bo pa parcialni odvod negativen, se bo pa zmanjšala. In čisto podobno lahko definiramo na analogen način, definiramo tudi gradiente, tudi parcialne odvode in gradient funkcij več spremljivk. Prav posplošitev. Recimo, da imamo zdaj funkcijo iz r na n v r. To je zdaj funkcija spremljivk x1 do xn. In to lahko odvajamo, pa fiksiramo točko a1 do an. Prav to ne bo zdaj neka fiksna točka iz r na n. In to funkcijo lahko odvajamo po vsaki spremljivki. Prav f odvajamo po spremljivki xi v točki a1 do an. In to je po definiciji, ker sprav vse razen ita koordinata so fiksne. Ita koordinata, na iti koordinati pa v resnici izračunamo diferenčni kvocient. Prav limita, ko gre h proti nič, od f od a1 do ai minus 1, potem pa ito koordinato spremenimo ai plus h, potem pa tukaj ai plus 1 do an. In odštejemo minus f od a1 do an in se skupaj delimo s h. To je parcialni odvod po xi. In gradient potem definiramo spet kot vektor, ki je sestavljen iz vseh odvodov. Se pravi, gradient točki A. To je zdaj kar vektor, ki je sestavljen iz vseh možnih parcialnih odvodov. Se pravi, parcialni odvod po prvi spremljivki, izračunan v točki A. Prav zdaj bom te koordinate A1 do A ne bom tukaj pisal kot A. Točki A, potem parcialni odvod po x2, izračunan v točki A in tako naprej. No pa dajmo narediti en primer, ali pa mogoče več primerov, kako se zdaj računa te parcialne odvode. Kako bi računali, recimo, da imamo funkcijo f od x, y, to je kar logaritem od x plus koren od x kvadrat plus y kvadrat. Tukaj lahko računamo parcialni odvod po x-u v točki x, y. Se pravi, točko y obravnavamo tukaj kot konstanto in se delamo, kot da bi bila to funkcija ene spremljivke. In odvajamo, kot da bi bila to funkcija ene spremljivke. Se pravi, odvajamo logaritem, dobimo 1 vlomljeno x plus koren od x kvadrat plus y kvadrat. Potem pa odvajamo še argument logaritma. Se pravi, odvod x po x je 1 plus, zdaj pa odvod tega korena je pa 1 polovica krat 1 vlomljeno koren od x kvadrat plus y kvadrat. Potem pa moramo odvajati še to, kar je znotraj korena. Zdaj pa x je spremenljivka, se pravi, to je 2x. Ta y je pa konstanta, tako da odvod konstante je pa nič. In to se da še polepšati. Spravo, to je sem nekaj še malo algebraične manipulacije, tako da v resnici pride 1 vlomljeno
koren od x kvadrat plus y kvadrat. Pa še parcialni odvod po y. Zdaj pa obravnavamo x kot konstanto, pa odvajamo po y, spet moramo najprej odvajati logaritem, tako da to je 1 vlomljeno x plus koren od x kvadrat plus y kvadrat. Potem pa še argument, zdaj pa odvod od x je itak nič, ker je x konstanta, potem odvajamo tale koren, ker v njem nastopa y. In odvajamo še kar je pod korenom, ampak pod korenom x je konstanta, se pravi odvod je nič. Odvod po y je pa 2y. In to se da še malo polepšati. Ampak ne bistveno, tako da v resnici tukaj se da sem še te dvojke pokrajšati. No, pa dajmo pogledati še en primer, kjer imamo funkcijo treh spremenljivk. Zdaj pa imamo h od x, y, z. To je y krat sinus od x plus 2 z. In lahko računamo vse tri parcialne odvode. Prav, h po x v točki x, y, z. Prav, y je konstanta, jo prepišemo. Potem pa sinus odvajamo, dobimo kosinus. In še argument moramo odvajati, ampak argument je pa itak x po x je 1, z po x je pa nič. Potem odvod po, parcialni odvod po y. Aha, odvod po y, y samo enkrat nastopa, tako da to, kar je zdraven, ta sinus, to je konstanta. Tako da v resnici to s konstanto prepišemo, ko y odvajamo, dobimo pa 1. In še po z-ju. Zdaj pa y prepišemo, ker je konstanta, potem sinus odvajamo, ker z znotraj argumenta nastopa. In še argument odvajamo, odvod x-a po z-ju je nič, odvod 2z po z-ju je pa 2.